Evo, dobro jutro, ura je 9. Točno 9. Nih avtobus je prišel. Zgornja resnica, včasih je bila besnica, pa smo to preimenovali, ker so bili vsi ljudje besni. No, glih skidali smo zunaj, čak da se pokaže. A vidite? In ne morete verjeti, koliko cajt sva kidala, 45 minut. In glih takrat vmes ni padal sneg, je nehal. In zdaj sva nehala in je spet začel močno snežiti. Te pa rekel, da Boga ni. Kako da ga ni, če sem suh prišel po 45 minutah? Kaj boš govoril? Evo, Bog vas blagoslovil, pa pamet v roke.